Jaz moram reči, da sem rahlo v zadregi. Predvsem zato, ker predstavniki koalicije pa levice očitno vejo precej več, kot vem jaz. To sklepam iz tega, kako prepričani so v to, da Rusija ni kriva. Ali pa, da ta strup ni povezan z izvorom iz Rusije. Kolega Mesec pravi, da brez dokazov odpoklicujemo veleposlanika in predlaga celo, da bi raje odpoklicali veleposlanika, ki ga imamo v Veliki Britaniji. Da bi bilo to bolj primerno ukrep. Z njim, z Mesecem se sicer ne bi ukvarjal, no, ampak izpostavljam ga zato, ker kot sem lahko sklepal iz izvajanj ostalih predstavnikov koalicije, v bistvu razmišljajo enako, samo upajo se tega ne povedati. Pri vseh je jasno, da je treba veliko dvomiti in počakati na sodne odločitve, po možnosti še na slovenskih sodiščih, potem pa šele z tresočo roko ukrepati v teh primerih. Jaz ne vem, ali kolegu Mescu ali pa ostalim KGB dostavlja dokaze, da lahko tako eksplicitno in jasno trdijo, kako je treba ukrepati. Ker bom postavil drugo paralelo, ravno dvoličnost predstavnikov koalicije. Vi ste podpisali neko koalicijsko pogodbo. Zdaj ste šli sicer v maloro, ki je predsednik odstopil, pa kakorkoli, še vedno skupaj sodelujete. Vi ste ravno to koalicijsko pogodbo uporabljali večkrat in tudi zlorabljali, ko ste upravičevali to, da ne boste podprli interpelacije zoper zdravstveno ministrico, recimo. Takrat je bila koalicijska pogodba tista, ki vam je prepovedovala glasovanje po lastni vesti. Mi smo na podlagi referenduma vstopili v Evropsko unijo in NATO. Podpisali smo na nek način koalicijsko pogodbo, ki je bistveno trdnejša kot ta, ki ste jo podpisali vi. Namreč nad njo, recimo Evropsko unijo, je še neodvisno sodišče, ki preverja pravilnost našega delovanja. Smo torej še del suverenih pravic prenesli na neko tretje telo, ki preverja, kako delujemo. A tukaj pa teh koalicijskih zavez torej ni treba izpolnjevati. Zdaj, predsednik vlade je našteval cel niz držav, ki so se takoj nemudoma odločile za bistveno strožje ukrepanje. Potem pa nas v vrstu z Malto, Bolgarijo in tako naprej, in da smo mi tudi nekaj naredili. Pa če bi mi takoj to naredili, bi še nekaj razumel. Ne pa potem, ko je te dni veljala politika bi pa ne bi, pa nekaj naredimo, da bomo zadovoljili vse, v bistvu smo pa razočarali vse. In kolega Frluga je rekel, da članstvo v NATO in EU ne more biti bianko menica. Ampak gledajte, tudi posli Rika, pa letno obrazovanje pred Rusko kapelco ne more biti bianko menica. Mi imamo neke zaveze, ki smo jih sprejeli in na podlagi teh zavez moramo ravnati. In zdaj se zdi, ko zagovarjate v koaliciji mehkejše pristope, kako je treba razmišljati, kaj bomo naprej, da gre za stvar interpretacije, komu verjamemo. A verjamemo Veliki Britaniji in glavnim članicam Evropske unije, ali verjamemo Rusiji? Pa če sam dam za primerjavo tako imenovani demokratični indeks, ki ga zelo radi izpostavljate v kakšnih drugih priložnostih. Po tem demokratičnem indeksu je Velika Britanija na 14. mestu, ki torej ne verjamemo, Rusija pa na 135. mestu, ki verjamemo. V oddelku funkcioniranje političnega sistema ima Velika Britanija 8,2 točk od 10, Rusija 1,79. Ampak ne, mi vemo, da to, kar Lavrov pravi, to je treba citirati, dati v zlat okvir in se potem ravnati. Takšno stališče mi sporočamo zunaj. Izpostavljali ste, kako je tist urad ugotovil, da ne morajo zagotovo se trditi, da strup prihaja iz Rusije in tako naprej. Lejte, Rusija je potem želela s posebno resolucijo se priključiti tej preiskavi tega incidenta v Salisburyju. Predstavljajte si, Evropska unija sprejme neko stališče, kjer nakazuje, da je strup prišel iz Ruske federacije
In zdaj ne bi ta preiskoval skupaj z drugimi preiskovalci, a je to res ali ni res. To je približno tako, kot če bi slovensko sodišče bankstarje uporabilo kot svetovalce pri odločanju, a je nek bankir kriv ali ne. Vse problem je v tem, da jih. In zato smo tam, kjer smo. In zdaj to govoriti, ne, pogledajte, to resolucijo je od 41 držav podprlo samo 6 držav. Rusija, Kitajska, Azerbejdžan, Sudan, Alžirija in Iran. Ne, s tem imamo posebej tesne veze. Te države so tiste, ki smatrajo, da tisti, ki je obtožen nečesa po informacijah obveščevalnih služb večjih držav, ne tudi preiskuje zdravo, naj res kriv ali ni kriv. 6 držav. Torej, teh 6 držav, ki so vse na lestvici indeksa demokratičnosti pod številko 100, mislili od koliko, kaj Slovenija. Ali gremo mi raj v tiste države, ki so v deseterici, dvajseterici najbolj demokratičnih držav. Tukaj se bo pač nekako treba odločiti. Ne? In zdaj preiskavo to vodi organizacija za prepoved kemičnega orožja. Tukaj pa moram izraziti na nek način neko osuplost nad besedom, nad podpredsednikom parlamenta, ko je namreč prej dejal, da ne bi ta organizacija kolikor toliko upam, da verodostojno opravila pregled, če je res izvor tega strupa v Rusiji. Si predstavljate, da podpredsednik parlamenta ene države izrazi dvom v delovanje te institucije, ki je sestavila 192 držav. 192 držav je podpisalo konvencijo in deluje v tej organizaciji, ki je prav zato namenjena, da je naddržavna, neodvisna in da je treba zaupati vanjo. Pri nas pa celo visoki funkcionari parlamenta dvomijo v delovanje tega. Vse zato, da bi se zasejalo dvom v to, ali je res Rusija kriva za to ali ni kriva za to. Na podlagi stališča, ki ga je sprejela na nek način koalicija, v katero smo vstopili. Lejte, stvar je v bistvu kar precej resna v tem pogledu, predvsem za verodostojnost Slovenije v nekem mednarodnem svetu. In kar ni bilo povedano, izraženje tega številnega dvoma, je res Rusija za tem ali ni dvoma, ali ni, se zdaj postavlja vprašanje, a je Mesec, Weber, Kavčič, Ferluga in tako naprej bolj verodostojen vir, kot so obveščevalne služe MI5, MI6, ne vem, nemška obveščevalna služba, francoska obveščevalna služba in tako naprej. Namreč že kljub temu ob novih dogodkih, ki so novih informacijah, ki so pojavljali, so vse obveščevalne službe in vse diplomacije držav, ki so izgnali ruske diplomate, jasno povedale, to v ničemer ne spremeni našega stališča, glede na informacije, ki jih imamo, še vedno potrjujemo to, kar smo v preteklosti govorili. To je odziv vseh diplomacij, Nemčije, Velike Britanije in tako naprej. Samo Slovenija ima očitno tukaj nek specifičen primer. Zdaj pa za zaključem, predstavljite si, kakšna bi bila razprava teh taistih, ki danes sejejo dvom v politiko Evropske unije in ustanovni članice Evropske unije, če bi recimo vojni strup, ki bi imel lahko detektiran izvor v Združenih državah Amerike, ubil dvojnega vohuna iz Venezuele v Venezueli. Kaj bi potem Luka Mesec danes tukaj govoril, kaj bi potem Ferluga tukaj govoril, kaj bi potem kolega Rajč tukaj govoril, kakšne bilo potem obsodbe Združenih držav Amerika, češ, kaj si dovoli, poglejte, pobija vohune po drugih državah. Ne? In tukaj je ta dvojna morala, ki se vse skozi kaže, skozi delovanje pač te leve koalicije plus seveda levice, ki je vedno pri teh zadevah poleg. Hvala vam, dr. Logar. Replika, gospod Matjaž Nemec. Hvala lepa, bom zelo kratek, da ne bi prišlo do napačne interpretacije. Dr. Logar, lepo ste in pravilno ste citiral, ampak v filozofiji se...